če se strinjate, da s predstavitvami začnemo. Hvala za besedo. Moje ime je Matija Zorn, so avtor prispevka Matija Geršič. Vsega sva na ZRC SAZU, delamo na Geografskem inštitutu, sva pa oba tudi zgodovinarja. Naslovite ideološke in institucijske spremembe pri pouku družbe v osnovni šoli. Motivacija za tem delom je ta, da sem se vsaj osebno zadnjih 4 let intenzivno ukvarjal z družbo, ki sem avtor učbenika Družba 4 in Družba 5, pa obeh delovnih zvezkov tudi, za eno založba nam rekli. In me je seveda zanimalo, kako so se pa vsebine, ki smo jih mogli pripraviti za tega zadnje učbenike, spreminjale skozi, rečemo temu, zadnjega stoletja in pol. Put družbe ima podobno kot put zgodovine, geografije ali pa še enega predmeta domovinske in državljanske kulture in etike pomembno vlogo pri oblikovanju narodne zavesti. Posledično je seveda stalno pod vplivom politike, ki oblikuje učne načrte za pač svojo ideološko usmerjenost. Pouk družbe v osnovni šoli je skozi celotno obdobje bil usmerjen k temu, da oblikuje pozitivni odnos do domovine in pa ne nazadnje oblasti. Bomo videli nekaj primerov različnih načrtov v nadaljevanju. Vedeti moramo, da predvsem na nižji stopnji šolarna je učna snov lahko idejni filter za pravilno usmerjanje posebnosti. In tukaj bi si posposobil citat Marka Fera, ki je francoskega zgodovinarja, ki je napisal sledeče, se ne za družbo, ampak za zgodovino. Ne slepimo se, slika, ki jo imamo v drugih narodih ali v sebi samih, je tesno povezana z zgodovino, ki smo pripovedovali, ko smo bili otroci. In zgodovinske teme se seveda podajajo tudi pri pouku družbe. Zdaj, v vsakem obdobju so pač obstajali drugačni kriteriji za izbor učne snovi. Skupno je pa to, da v vseh obdobjih pač predmet odseva družbeno, kulturno, gospodarsko podobost tega obdobja, ki ga obdeluje, kaže takratno dojemanje sodobnih delano, pa tudi preteklih družbenih procesov. Kaj sva obravnavala? Se pravi, pregledala sva učne načrte in pa slovenske učbenike v tistem obdobju, se pravi, druge 19. stoletja in pa do danes. To lahko grobo razdelimo v 4 ideološka obdobja, se pravi, cesarstvo, kraljevina, socializem in pa rečimo danes demokracija. Starostna skupina je pa med 9 in pa 10 let. Seveda, z metodološkega ali pa iz raziskovalnega vidika ni tovrstna raziskava nič novega. Že v preteklosti so delali podobne stvari. Konec 80 let sta v Novi reviji izšla 2 članka, zdaj govorimo ne za družbo, ampak za sorodne teme povezane z poučevanjem zgodovine. V Novi reviji 2 članka, potem popišem po 10-letnih obdobjih smo sedeli te članke, 20 let nazaj sem jaz napisal enega s podobnim naslovom, samo da sem imel učbenike zgodovine, ne družbo. Potem 10 let za mano je bil na podobno temo izdelan doktorat. In obstajajo pa seveda še drugi pregledi, ki pa se ne ukvarjajo recimo s 150-letnim obdobjem, ampak samo z določenim odseki zgodovine, tukaj en primer samo za osamosvojitev naprej. V zadnjem 15 letih je tudi bila cela vrsta diplomskih del na teme vsebinskih ideoloških sprememb v učbenikih narejenih, tako na Filozofski fakulteti v Ljubljani kot na FDV-ju, tukaj imate naslov ene etape, ki je bila na FDV. Se pravi, tukaj so sorodne razprave za področje zgodovine. Zdaj, kaj bo pa narejen na področju družbe? Tukaj je pa smo še na zelo nepopisanem listu. V bistvu edina razprava, ki imamo na razpolago, je razprava od Koprive, z naslovom nazivnega pouka do spoznavanja narave družbe, s tem, da on se fokusira na obdobje od 1. do 3. razreda. Tam, ko v bistvu mi končamo, jaz se potem 4. 5. razred, ki bi rekel danes. Ampak zelo obsežna razprava da je kar dobro povedlo to, kaj se dogaja od drugega predsednika sveta pa do 1970. Pa še sorodne razprave, ki so direktno vezane na družbo ali pa zgodovino, ampak
vzgoja in izobraževanje v osnovni šoli, pač v različnih podobah. Redno družbo skozi čas. Sprav, če gremo po teh štirih državah, v katerih pač obravnavamo, se pravi v Avstro-Ogrski, pregledna družba kot takega ni bilo. Bilo pa je na tisti starostni stopni skupen predmet zemljepis in pa zgodovina, in ker pa danes del pregledna družba predstavljajo tudi sociološke teme, sem tudi gor dal še verug, ker pač so se večinoma ukvarjala z osnovnimi vprašanji, morali in vrednotah, ki so danes predmet družbe. Potem imamo SHS, tudi tam ni bilo predmeta družbe kot take, imeli smo pa zemljepis, zgodovino in pa nauk o veri in pa moral. V središnji Jugoslaviji se pojavi predmet spoznavanja narave družbe z učnim načrtom leta 1966 in pač za starostno stopnjo, ki je obravnavana, pač imamo tukaj spoznavanje družbe, narave družbe, tukaj pa spoznavanje družbe. Potem danes pač samostojna predmeta, samostojna predmet družba tako v 4. kot 5. razredu ali pa v začetku 90. v 3. in pa 4. razredu. In pa tukaj imate v sivih odtenkih so pa predhodni predmeti, ki so upeljali učence v predmet družbenih samosprav. Mi smo nazorni puk, ki je bil takrat sicer del slovenskega jezika, so obravnavali teme, ki so se potem nadaljevali tukaj. V SHS, v Jugoslaviji smo imeli stvarni puk, tudi del slovenskega jezika, oziroma poučevanja jezika, ki se potem so te vsebine nadaljevali tukaj znotraj. Potem imamo, kjer smo rekli, spoznavanje Androj, ki se leta 1966 začne s prvim razredom naprej. Danes pa nekako te vsebine padejo v spoznavanje okolja prvega na 3. razredu. Če pogledamo zastopanost ur po posameznih učnih načrtih, se pravi najprej Avstro-Ogrska šolobveznost je bila takrat od 6. leta, se pravi gledamo tudi 4. in pa 5. šolsko leto, tako kot danes. Zemljepis in pa zgodovina imela sta približno v 2 uri na teden. Potem v SHS, zelo podobno, tukaj je pa šolobveznost v 7. letu, se pravi smo 5. in 4. razred. Zopet, to sta lahko ločena predmeta in vsak od 2 uri je imel po 2 uri. Se pravi, tukaj smo imeli 2 uri, tukaj recimo je bil se 4 oziroma v 1. razredu 5. Potem v 70. letih, kot smo rekli, v 5. razredu imamo spoznavanje družbe, 6 ur na teden, polovica pač odpaljena družba, se pravi 3 tedensko, in v tem 4. razredu imamo spoznavanje družbe 4 ure na teden. Se pravi, vidimo vsebinam počasi je rasla število ur. Danes pa smo šli spet malo nazaj, in ima družba v 4. razredu po 2 ure tedensko, v 5. razredu pa po 3 ure. Če pogledamo sedaj po učnih načrtih, kako so se spreminjale vsebine. Sprav pogledanih je bilo 12 učnih načrtov, imate države in pa letnica učnega načrta. Metodološko je pa stvar zasnovana tako, da smo pač vzeli ta zadnji učni načrt, tega sem poznal najbolj podrobno, da sem pač v učbenih napisal. In zaradi tega so pač tukaj ena pomeni, da je vsebina zastopana. Tukaj imate vsebine, ki so zastopane. In sem na začetku rekel, da družba danes odseva neko trojnost vsebin. Prav imamo sociologijo, zgodovino in geografijo, tukaj imate približno zastopanost posameznih tem. Vidimo, da zgodovina je v 4. razredu šele na 3. mestu, potem pa sociologija pade, pa se zgodovini tako višja. Se pravi, izhodišče je bilo zadnji učni načrt, se pravi, katero vsebine se tam obravnavajo in potem se pač gledalo v učnem načrtu, ali je ta vsebina znotraj nekega učnega načrta zastopana. Pa se najprej pogledamo tiste teme, ki jim lahko sledimo skozi celotno obdobje. Se pravi, od Avstrije naprej je način življenja oziroma vsakdanjik bil predstavljen, se pravi, neka sociološka tema bila predstavljena v učnem načrtu. Prav tako zelo pomembna stvar državno ureditev. Otroke so učili, a smo cesarstvo, a smo kraljevina, a smo socializem in tako naprej. Potem, če
preidemo na zgodovinsko temo, se pravi zgodovinski razvoj oziroma časovni trak breke Slovenije ali pa Kranjske ali pa Dravske Banovine je zastopan v celotnem obdobju. Prav tako, in to je ena od zelo pomembnih ciljev družbe kot predmeta takega spoznavanja domačega kraja. Se pravi, ta tudi zastopan v celotnem obdobju. V primerjavi, če pogledamo z domača pokrajina, ki postane zanimiva šele, bomo rekli, od druge svetovne vojne naprej. Se pravi, ne samo doma, domača pokrajina pomeni ne samo kraj, pa okolica, ampak recimo širše obdobje. No, potem pridemo do geografije. Zelo zanimivo je to kartografija. Kartografsko imenjevanje je bilo v celotnem obdobju izredno pomembno. In to se vidi tudi načrt. Potem obravnavanje ali države v svoje dežele ali pa ožje domovine, prav tako širši domovin, sploh danes EU, prej Avstro-Ogrska ali pa Jugoslavija, naravne značilnosti za zastopanje gospodarske in pa promet. Če gremo na vsebine, ki so zastopane recimo šele ob koncu 80-ih ali pa tudi 90-ih, družina in dom, tega prej ni bilo, otrokove, človekove pravice in dolžnosti, o tem se prej ni govorili, in pa danes zelo pomembna tema trajnost. Ena od večjih izzivov pri pisanju učbenika je bilo, kako na stopne 9-letnika, 10-letnika koncept trajnostno pisati, ker to je pa v učnem načrtu to, kar podarjamo, da sploh ne moš mimo. Trajnostnih klede še ni bilo v 80 letih, bilo je pa varstvo okolja. Naslednja stvar, en prah, ki recimo od druge svetovne vojne naprej, družbeni odnosi, širša skupnost, temu lahko sledimo. Praznikov, kje ni bilo kaj obravnavanih, so pa zelo pomembni tukaj. Zgodovino vsakdanjega življenja se pojavi tako v Jugoslaviji, stari gospodarstvo nekoč, uporaba virov, zgodovinskih virov, so to mišljeni. Slovenci po svetu se pojavijo, seveda, tukaj bi Rapalska meja, in so se obravnavali Slovenci, ki so izven meja države, in pa naravna in kulturna dediščina tukaj zastopana. In pa ene vsebine, ki so bile zastopane recimo do druge svetovne vojne in pa danes, to je pa primer ver, primer obče zgodovine, prej smo rekli časovni trak zgodovinski za Slovenijo ali pa za Kranjsko, tako naprej bi posod, obče zgodovina je bila do sem, pa je danes, vmes so problematike govori, in pa tako bi se dotikali. Če samo naredimo nekaj primerov, se pravi, rekli smo, da je to eno tistih predmetov, ki naj bi pospeševal domoljubje in to vidimo v učnem načrtu, da je to med cilji jasno zapisano. Podobno leta 26, se pravi, namen voditev nacionalnih in patriotskih čustev, predvsem v kraljevini je zelo izraziti, treba je se učiti o Karađorđevićih in pa potem, bomo rekli, temu zgodovine Zahodnega Balkana je bila močno podarjena. Če gremo malo naprej, seveda tudi v socialistični državi je bila smo domovinska in druga moralna čustva in mogel ta predmet razvijati, se pa patriotsko vzgojo imenovali. Pa danes, kaj piše v vključenem načrtu, se pravi domovinska vzgoja, to je vzgoja za demokracijo in pa človekove pravice. Primer praznikov, obkroženi so tisti, ki so nekako danes podobni, eni imajo druga imena, enim se je datum spremenil, so pač določeni, ki so bili v nekem obdobju bolj podarjeni kot drugi. Zadnjo minuto pa še. Glede na to, da je ostala samo še ena minuta, bi pa samo na hitro preletel, če dovolite par primerov, kako se določene politične spremembe odražajo oziroma zrcalijo v učbenikih. No, to je najstarejši učbenik, ki je bil obravnavan, Nadzorni nauk za slovensko mladino. Lahko recimo notri dobimo vsebine, ki kljub temu, da je bil zakonsko jasno ločena država in cerkev, recimo, ki obravnavajo nekatere liturgične predmete oziroma cerkveno opremo, kar bi danes verjetno že lahko
bila težava. Potem je v tistem obdobju pri teh letih obravnavano recimo orožje, ki ga danes praktično ne srečamo. Potem primer čitank, ki so pravzaprav plemenitve ostale, torej učbenik za slovenski jezik. Lahko vidite vsebine naše domovine in zgodovine, v glavnem se pravzaprav leta 19 v Sloveniji ne govori in torej naših vsebinah. No, potem v letu 32 že tudi Slovenci dobijo svoje podpoglavje v učbeniku, prav tako kot Hrvati, Srbi, medtem ko Dubrovnik, Bosno in Črno goro je avtor združil v eno. No, primer učbenika za zemljepis v 3. razredu je zanimiv bolj mogoče z geografskega vidika, ko začne uvajati tako imenovane grebenske zemljevide v pouk. No, primer dveh učbenikov iz let 66 in 79 istega avtorja lahko vidite, kako se na začetku leta 66 predvsem pojavlja ta socialistična oziroma Federativna republika Jugoslavija, medtem ko leta 79 prvo mesto dobi Slovenija. Pa primer enega učbenika za 1., 2. in 3. razred skupaj. Pa mogoče še primer, kako je praktično narodno-osvobodilni boj in te tematike so bile aplicirane na pravzaprav čisto vsako pokrajino, ki v učbeniku obravnava, recimo še leta 81. Pa potem še primer, kako se recimo med leti 92 in 2000 spremeni nekatera terminologija, zgoraj imate še skupščino, na desni strani pa svetnike. Potem so pa takole prikazani, no, mogoče to koga spominja na bitje kakšnega všohnjenega srca, ampak na tak način bo potem v končnem izdelku pač prikazala, kako se posamezne vsebine pojavljajo po učbenikih in naredila nek presek, da bomo videli, kako je to takole približno gre. Recimo bonton se začne pojavljati zelo pozno, a ne potem prazniki, kot je bilo že omenjeno. Pa imamo potem še tukaj nekaj drugih primerov, recimo en primer, kdaj se pojavijo tematike širšega slovanskega sveta, pa recimo v enem obdobju so sosednje države zelo prisotne, pa se potem ta tematika v tem obdobju šolanja pravzaprav izgubi. Toliko na kratko. Hvala lepa.